Jesam bio sicer u Šumariju, ne? In sem hodil sem v šolo v Šentjerne tudi. No, rojen sem pa 31. januarja 1935, tako da smo bila mi dva s Tonetom sošolca tudi. In takrat, ko so Italijani prišli 41. leta, potem 42. leta so pa šolo požgali, mi smo se pa takrat, ko so Italijani prišli, se preselili v barake za nekaj časa, ki so izgradili Italijani na tej poti od Šentjerneja proti Orehovici. No, v tistih barakih smo bili nekaj dni. Potem šola se je pa potem nadaljevala po raznih hišah v Šentjerneju. No, med drugim tudi recimo v tej bivši Majslinovi hiši, mislim, takrat ni bila gostilna, prej bila gostilna seveda, tam so bili razredi, potem na bivši občini v zgornjem delu Šentjerneja in tako naprej. Kaj je bilo pa tukaj na tem mestu, kjer smo zdaj? Na tem mestu je bilo pa praktično, to je bilo šolsko dvorišče. Glejte, konkretno tam, kjer on stoji, je greznica šolska bila. To se reče, od te greznice je bila pa predspolj mejaš sosednjih parcel, ne? To je pa recimo v gostilni bilo parcelja. In tlele čez, kar briko zdaj vedemo to naravnost dol do potoka, ki je danes spet, ki je to zeleno, to je bil travniški nasad, to so bili taka jabolka, pa visoke, ne. Travniški, in ko so Italijani prišli, so pa prvo to vse posekali. Posekali, da so imeli tako visok, so odbeli vse, da so imeli pregled, ker to se povem. To so se bali mačka, kaj tiko. Ne, in pol so to posekali in no, pol tu, zdaj sem rekel ta del, tlele so imeli pa topove postavljene. Prav na tem mestu tu? Na tem mestu, to je bilo ozadje šole, ne? To se reče njihovega dvorišča. In na tem mestu so imeli topove postavljene, po mojem razumu, še vsaj, kar se jaz spomnim, takrat kot mojc, je bilo to nek 6 topov. Obrnjeni proti Gorjancem, ki so tam zadaj. Obrnjeni proti Gorjancem. No, in če kje počilo po noč? Pa ti polnoč je počilo nekje, so slišali. So začeli s temi topovi mlatiti in so mlateli do zjutraj, dokler ne bi bil dan. Da so vedeli, da ne manj ga bles.